Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, moj trebuh raste in s tem rastejo tudi vsi nasveti, ki mi jih ljudje dajejo, ki mi jih ljudje nudijo, pa seveda vsi me vprašajo, kdaj bo, pa kaj bo in ne vem, ne vem. Človek se mora včasih naučiti tudi živeti v tem, da ne ve vse, kaj bo, ne, in da se pusti preseneti, tako da evo, zdaj sem še javno povedala. Skratka, vsi ti nasveti, veliko, veliko jih dobim, predvsem tudi, kar se tiče partnerstva. In sicer tak naskrivaj, ka noben ne gleda, čuj, ti pa moram povedati, veš, polka enkrat otrok, partnerstvo pa to, to se čist spremeni, to je povsem drugač, priprav se, malo se pripravta. Zdaj pa tak, jaz sem zelo hvaležna za vse te nasvete, ampak jaz rada preverim pri strokovnjakih in rada preverim pri takih, ki nimajo samo znanja, imajo tudi izkušnje. Danes je v moji družbi mamica 4 otrok in hkrati tudi doktorica, to je doktor Veronika Podgoršek, lepo pozdravljena, dobrodošla, draga Veronika. Pozdravljena. Tvoj naziv je, ti ima, veliko izzivov imaš, veliko izobraževanj imaš, ampak tvoj uradni naziv je... Doktorica znanosti, doktorica znanosti, tako psihoterapije. Tako. Ok, ok, ja, odlično, ja. Odlično, odlično, odlično. Zdaj, kaj je res in kaj ni res? Neki miti so, neki se govori, aj boš, da se pripraviš, aj boš, da se ne pripraviš. Jaz sem rekla, lej, bom kar s tabo to predebatirala, pa da vidva, kako, kaj in zakaj. Kak je bilo pri te, recimo? Ti imaš 4 otroke, se je spremenilo? Mislim, v osnovi se vedno spremenijo stvari, ne? Že če se spremeni ali pa če dodamo ali pa oduzamemo nekaj, karkoli, ne, kar v življenju počnemo, seveda se stvari spremenijo. Tudi, ko nov avto kupiš, ne? Točno tako, pač vedno se spremenijo stvari. Okay. Ne, to je ena največja stalnica, kot rečemo. Ne. Je pa zdaj seveda, kako pa v katero smer, jaz ne verjamem, da sploh obstaja, da lahko se vnaprej pripraviš po tistem principu res, kaj bo, ko bo, ker ne veš, kaj bo. Ne, kako bo tudi, ne vem, kako boš ti odreagiral, kako bo partner odreagiral. Še vedno, ok, rečem, fantastično je skomunicirati stvari, recimo, ali pa že tako, da si dva želita otroka, ne zdaj samo eden, pa, ali pa da drugi to naredi, recimo, zaradi nekoga drugega in je potem, ko se si ti želela, ali pa se si ti to hotel, ne, da je to res na nek način en skupen plan, če lahko rečeva, in potem tudi pride recimo do tega, to je najina stvar, to je midva s tem recimo rokujeva, midva to delava, ne, a mi boš pomagal, kakor veliko krat rečemo, ali pa ženske zelo hitro padejo v tisto, daj mi prosim pomagaj, ne, se je to najin otrok. Se pravi, ja? Osnova je zdaj, ja, razumem. Ne, a veš tisto, da ni zdaj, se pravi, da kar naenkrat, ko pride, aha, moj delež, moški delež pri otroku je bil to, da ga je spočel, ne, potem pa zdaj to tvoja, ne, okupacija, ne, midva sva, to je najin projekt, če lahko tako malo trdo rečem. In se pravi, sva v tem projektu skupaj, kar pomeni tudi, da si pomagava v, na vseh poteh, ne, recimo samega starševstva, če rečeva. Ne. In če si tukaj pomagava, potem zelo verjamem, ne, da bo tudi partnerstvo dobro, ne, ker težava seveda največkrat od tistih, ko si prej govorila, da ti dajo takšne in drugačne nasvete, ne, je, da ni več partnerstva, ne, da postanejo samo še starši, ne, in v bistvu pozabijo potem na naju, drug z drugim. Točno tako, kot na dve odrasli osebi. Ne. To pa je dejansko tisto, do česar res ne sme prideti. Ja. Ne? A se zgodi, a je to res ali ni to res, da ker recimo mi pridemo v neko novo vlogo, recimo ali je to mati ali je oče, da ti tudi podzavest neke finte, neke vzorce, neke ali potlačene stvari, ali neke stare stvari, da ti to na plan vrže. Ja. In da je tudi zaradi tega večji izziv. Ja, to pa na žalost ali pa na srečo, no, kakorkoli lahko vzameva, je res. Ne. Rečemo nekako, seveda, vsak izmed nas ima pač določene vzorce in smo pač popisan list. Ne. Ni zdaj sem se porodil ali pa sem popolnoma drug in drugačen. Seveda, nekaj svojstvenega, nekot karakter vsak izmed nas ima. To je definitivno. Ampak potem pa lahko recimo predelujemo te vzorce in zelo močno, se pravi, jih lahko predelujemo in res v bistvu nekaj spremenimo in da se sploh vzpostavijo, je nov partnerski odnos. Ampak predan partnerski odnos, tam, ker se res prebudijo čustva. Ne.
druga, tam, ki ti pa res vse vam potegnejo, so pa otroci. Ne, je pa res v bistvu in največkrat celo rečemo, da tam, v bistvu, kjer je največ potrebnega še dela ali pa tam, kjer imamo sami največ težav, točen tam nas bodo v bistvu tudi oni ja, najbolj potrkali in rekli, ok, kaj bomo zdaj s tem naredila. Se pravi, so potem otroci kot neko ogledalo vsega tega, kar imaš nerazrešeno pod zavesti. Točen tako, recimo ne vem, če se ne zmoreš jezit, ne, mislim, te bodo jezil za crkant, ne. Če se ne boš znal ali pa se dovolil recimo jokat, biti žalosten, ja, bodo zelo na to recimo točko pritiskali, ne. Ali recimo zelo fino je včasih rečem, okay, kako ste bili recimo vi kaznovani ali pa kaj je bila za vas največja kazen, kako hitro se ujamemo, da točen na identičen način v bistvu kaznuješ ti. Ali pa, če imaš občutek, recimo, da nisi smel govoriti že sam, ne, hitro pride do tega, da recimo otrokom reče, ne boš me izsiljeval. Ja. Ampak v bistvu te ne izsiljuje otrok, v bistvu ima svojo voljo, ne, ima tisto, da pokaže, da pove, kaj si želi ali pa, da mu nekaj ni ok. Ne, ti si pa lahko takrat v bistvu dobiš občutek, da se nekaj od tebe pričakuje, mogoče si pa že sam v tem, da Bog ne daj, da si sam kdaj karkoli pričakoval, ne, da si imel neko svojo voljo, ne, da si smel recimo povedati, pokazati nekaj, kar si sam želiš ali pa ne želiš, ampak da si bolj mogel na nek način ugajati, kot rečemo. Ne, in tukaj, da pa moraš zdaj nekaj narediti, da moraš nekaj dati od sebe, je lahko zelo frustrirajoče. Okay. In otroci dejansko ti to vlečejo na plano. Velikat moške slišim v tem smislu, ki jamrajo, ki rečejo, da pač njih sploh ni več v sceni, da je sploh ni več v igri in kašni, ki so pa zelo čustveno inteligentni, ti pa dejansko lahko rečejo, da jih je sram, ampak da na enem nivoju dejansko so ljubosumni na otroka. Ja, dejansko lahko hitro recimo v partnerskih odnosih do tega pride, takrat v bistvu, ampak spet, če se vrnemo nazaj, ne, ko smo rekli, aj to najin projekt. Ne, zelo veliko krat se zgodi še danes, recimo, da ženske dejansko mislijo, verjamijo, čutijo, ne, načutijo že ne toliko, ne, ker si želijo tukaj, se pravi, da je to najin projekt, ne da ti misli. Tako, kot sva rekla, ne me pomagati. Samo moški nima joške, ker recimo otrok potrebuje. Ne? Bolj rab mamo, kot očeta, to je pa tudi res. Ampak lahko on kot partner ne, je tukaj za tebe ne, kot partnerko. Ne? Če on recimo takrat, ne vem, ti prinede, a boš kaj jedla? Ne, ali pa bom jaz tole pripravil, ki vem, se pravi, da si ti toliko okupirana z dojenčkom. Ne? Se pravi, kje sva midva tukaj? A veš, da ne ostaneš posod sama ti. Ne? In takrat je pa potem seveda, ne, če mora ženska v osnovi, ne vem, poskrbeti za otroke, ne, ali enega, ali pač več, ne, ampak že eden kot dojenček, spet dojenčki so si zelo različni, ne, eni res ne spijo, eni res jokajo, eni imajo res težke krče, to je recimo za mamico zelo težko. Ne, ker že sama ne ve in je nemočna in ne more pomagati. To je čustveno, ne? Točen tako. Ima pa na drugi strani deca, ki pa tudi joka, ker nima pozornosti. Ne? Točen tako, ampak ona jo tudi nima. Ona je tudi popolnoma sama, ona je tudi popolnoma zgubljena, ne, in tudi sama je nemočna in tudi sama si želi, se pravi, biti ženska, ne samo mama. Pa smo pa pri statistiki poporodne depresije, ne? Točen tako, ne, ampak če sva, spet rečemo, midva sva v tem, kako lahko midva v vsakem momentu delujeva v dobro drug drugega, ne, in če si tukaj dva pomagata, če se, ne vem, moški uleže zraven ženske, kaj doji, ne, pa je da glavo zraven, pa še njo malo poboža, pa reče, koliko si lepa, koliko sem vesel, kako lepo skrbiš za najinga otročka, pa to je to, ne, takrat bo ženska njega lahko pogledala, ne, in bo rekla, ti si moj, ti si tako zelo moj, ja, ne, in takrat ne bo rabel priti do tega, ne, so pa seveda zdaj pa spet lahko greva pa zareževa pa v druge recimo partnerske odnose, ker recimo lahko, da že prej pa, kot partnerstvo ni funkcioniralo. Ker velikokrat sem opazila to, ne, sicer se trudim in stremim k temu, da ne obsojam, ampak vendarle včasih stvari vidim in nisem še čist pucala tega, da ne obsojam v vsakem trenutku. In vidim, da kakšni partnerji v bistvu zvezo rešijo s tem, da naredijo naslednji korak, ali je to poroka oziroma ali je to otrok. Pa verjetno, da je to slaba strategija rešiti zvezo in partnerstvo z otrokom. Ja, v bistvu obstaja ogromno slabih načinov razreševanja česarkoli. Ja. A je to alkohol, a je to droga, a je to, ne vem,
afere, ali je to prekomerno delo, ali je to, ne vem, prekomerno športanje, ali pač otroček in tako naprej. Ne? Zato, da pač damo mal, ali pa hišo graditi, ne? Se pravi, da damo mal neke stvari v stran, da se z njimi ne spopademo, ampak kaj hudička vedno znova potrkajo. Ja, na plano. Se pravi, ne moreš temu ubežati. Ne. Bo verjetno še slabš, mislim, verjetno je težje partnerstvo, mislim, čist tak, midva sva se odločila za par svetovanj, preden pride bitje na ta svet, zaradi tega, ker dejansko me je strah, ker se mi zdi, da je težko reševati neke, ne vem, kakršnekoli zadeve, ki se more biti pojavijo ali pa se ne pojavijo ali pa ne veš, a so ali niso, če pol vse tak pride na plan. Ja, nažalost se čist prevečkrat pa dejansko govori, ne, recimo tako dojenček, da je pa zgolj sreča, zadovoljstvo in zgolj nekaj lepega in bo tudi partnerstvo še močnejše, še globje in bolje povezano. Ne? Veliko krat temu ni tako. Ne? Dojenčki in otroci naprej niso samo to, niso samo cukrčki, niso samo neki, kar je lepo. Prinesejo zraven lahko ogromno stisk. Ne? In to zdaj ali na začetku, ali pa potem skozi periodo, ko odraščajo. Ne? Se hvala, všeč mi je ta realno odgovor. Ja, mislim, to je dejstvo. Ne? Reklamacij pa ni, ne? Ne, ne, je večno delo. Ja. Ne? Tako otroci kot ti, kot starš, ne? In moraš iti res z roko v roki, s časom. Ne? Spet, mehen otroček potrebuje to, 15-17 letnice potrebujejo to, ali pa letniki, ne? Se pravi, skozi je nekaj drugega pa drugačnega in če obravna, pa tudi tako, spet vsak otrok je čist popolnoma drugačen. Ne, vprašanje, kakšno vlogo tudi oni vzamejo, zauzamejo. Ne? Kolikrat se zgodi, recimo, da se tudi, ne vem, v marsikateri družini, dajva biti realni, ne? Je tudi recimo, da se starši pa otroci, ki so biološki, pa se lahko z enim staršem popolnoma nič ne razumeš. A, zanimivo. Ne? V nadaljevanju dr. Veroniko Podgoršek je danes v moji družbi. Povprašam še o tem, kako zdaj narediti plan, kako narediti strategijo, kakšna pravila vzpostaviti znotraj partnerstva, preden pride otrok oziroma ko je že in se kažejo težave. Tale trenutek pa preverimo aktualne dogodke. Zaradi strahov smo napeti, ne spimo, nas zadržujejo v krču, ne živimo polnega potenciala svojega življenja. Na celodnevni delavnici bo Tatej Pretnar naučil tehnik za preseganje in odpravljanje strahov. Vabljeni na celodnevno delavnico v soboto 29. februarja. Tudi letos odhajamo v Sibirijo. Če je to tudi vaše sanjsko potovanje, potem preverite programe na klepetobkavi.si in izberite enega izmed treh. Doživite Sveto goro Beluho s konji, odpravite se na treking peš ali kako drugače. Sibirija poleti je naša najljubša destinacija. Vaš dom vas lahko podpira, lahko pa vas zavira. Kako ga urediti po feng shuiju, kaj upoštevati, kako speljati spomladansko čiščenje, ki se rezultira v dobrem počutju, finančnem uspehu, v dobrih odnosih. Poskrbimo za svoj dom, naučimo se ga energijsko očistiti in napolniti s feng shui svetovalko Tanjo Blažar. Torej bo res super predavanje. Tako danes govorimo o partnerstvu po otrocih, pred in po in tak naprej. Dr. Veronika Podgoršek je v moji družbi. Ok, se pravi, pride na plan vse, treba je to shendlati, drugač si v stiski, drugač ni fajn ne njemu, ne njej in na koncu tudi otročko, a ne? Kakšne nasvete bi ti dala, recimo, ne vem, kaj se ne jaz s partnerjem že zdaj dejansko dogovorim za tiš čas, ker pač stojim na realnih treh, da ne bojo samo rožce, pa cukrčki, pa vse ostalo. A je kakšen dogovor, da se zmenva za nek, ne vem, dan v tednu, kjer so pa skupaj, ali pa, ne vem, kaj, mislim, to štiri otroke imaš, nekaj si mogla delati prav. Ja, definitivno, tako, kot smo že čez komplet celo oddajo govorili, ne, je pomemben res, da se zavedava, da smo v tem skupaj. Okay. Ne, da ne pride res do tega, ne vem, da potem moški pride domov, ne, ženska je doma in ogromno dela, ne, dela sama sabo že bolj tako, ampak se pravi z otročkom ali še več, če jih je.
in je zmatrana, zmatrana od vsega. Ne? In da ne pride do tega, recimo, da moški pride domov in reče, jaz sem delal. Ne? To so ene take zamere, ki jih ženske na splošno vidim, recimo, zelo težko grejo čez. In ostanejo zelo same in ostanejo zelo traumatizirane. Bi ga utopile v žlic vode. Ja, praktično, res. In tukaj nastajajo te težave, recimo, ko tudi vidim recimo pri samih psihoterapijah, ne, ko srečujem pare, dejansko marsikdaj, ne vem, če so skupaj, ne vem, 5, 10, 15 let, ne, da lahko izvirajo zamere ravno iz tega obdobja. Ne. Ja, ko ženska postane mama, ker je zelo ranljiva in takrat te potrebuje, ampak ponovno rečem, ne da ji nje pomagaš, midva sva v tem. Ne, ker sva se midva za to odločila, ne, in je tukaj se pravi, da si res, da delujeva v dobro drug drugega. In da ženska se zaveda tudi sama, ne, da lahko reče, prosim te, le, jaz bom zdaj le naredila to, daj ti pa to. Ne? In ne samo tudi, da čaka, da bo recimo moški videl sam, okay? Ali ne moški po drugi strani vpraša, kako in kaj lahko jaz zdaj le naredim. Ne? Se pravi, da bova spet in da dava otročke spati in da mava potem, sej, kaj je, cilj je, da sva midva potem skupaj, da mava midva še nekaj od partnerstva, ne? In da mava tisto občutek topline, ne? In v prvi vrsti, ja, tako kot si lepo prej sama reka, če ni naju, otroci ne morejo biti srečni pa zadovoljni. Ne? In kaj je dobro za otroke? Zgolj dobro. Dobro, ja. Mi smo spraševali naše moške goste tudi, ali ženska izgubi svojo spolno privlačnost, ta magnetizem po porodu. Nekateri so bili kar presenečeni, ko so dobili to vprašanje. Dajmo pogledati odgovore. Ne izgubi spolnega naboja ali česarkoli drugega, ko postane mamica, zato ker je to njena ženska energija, to je njena ženstvenost in jaz mislim, da je odnos z otrokom še potem samo bolj ljubeč, bolj poln, bolj obsežen, čist druga dimenzija življenja se pojavi. No, jaz verjamem, da se to sigurno ne more zgoditi, če gledamo družine z 8, 10, 13 otroci, tako da v tem smislu. Je pa res, da v nekaterih kulturah je pa tako, da ko ženska prvič rodi, pa se pa zredi in tako naprej in izgubi vse te atribute. Ne, mislim, da ne. Mogoče celo obratno. Ja, precej težko vprašanje, vendar jaz mislim, da ne. Mislim, da ženska v principu potem, ko je postala mamica, dvigne vse svoje potenciale in tudi ta spolni naboj libido. Ampak je to odvisno tudi od partnerja. Torej, partnerji smo tisti, ki smo dolžni poskrbeti za to, da v ženski prebudimo še več tega spolnega naboja. Korekten odgovor na to vprašanje bi bil, ne razumem vprašanja. Ne, jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da ne, da ženska pravzaprav, pol, ko postane mami, postane bolj bogata kot človek. Ta izkušnja nosečnosti pa samega poroda, ženska po mojem ful obogati. Ja, zanimivi odgovori. Same visoko izobražene moške in izkušene na tem področju smo očitno vprašali. Kar se tiče te spolnosti, se mi zdi, da velika ženske govorijo, da ne vem, niso pripravljene, on je pa pol že tak nestrpen in potem grejo v nekaj, kar ne bi one same. Ja, odgovori so bili fantastični. Ne? To je tudi prav bi bilo, da bi vsi bili taki. Ne? Zdaj, če je ženska zmatrana, ne? Seveda spolnost je lahko ta zadnja španska vas. Potem ena druga stvar je tudi, da se ženska sama v sebi ne počuti najbolj ženstveno in najbolj seksi in ima lahko takrat sama sabo prvenstveno težave, ne da ji v bistvu moški kakšne težave tukaj povzroča. Moški, če ravna po tem principu, lahko edin ženski veliko bolj pomaga na tej poti, v bistvu, da ponovno začne samo sebe doživlja tudi kot seksualno bitje. Ne? Ker takrat dejansko res tudi pač kemija in sestava možganov, recimo, ne, je takrat preokupirana z postati materinski možgani. Ne, in dejansko temu tudi postanejo. Vsa prednost je pred seksualnostjo usmerjena k dojenčku. Ne. Ampak kar ne pomeni, spolnost ne, na zadnje ni sam penetracija.
Ne? Spolnost je objemanje, je cartanje, je poljubljanje, ne? Zaspati skupaj. Ne? Vse to je že spolnost in vsem tem lahko ne nazadnje tudi moški ne, začuti občutek ljubljenosti. Odlično. Dr. Veronika Podgoršek je bila v naši družbi v eni izmed prihajajočih oddaj, pa se bova lotili tudi tematike o ženskah, ki se po porodu po otrocih dejansko zapustijo. Zelo realno, zelo konkretno in ja, poglejte si na YouTube kanalu še kakšne oddaje na klepetobkavi.si, lahko dostopate do vseh teh vsebin.